Les na prostem je izpostavljen različnim dejavnikom razkroja in ta kos macesna, ki ga držim v roki, je bil vremenskim vplivom izpostavljen 10 let in po 10 letih je skoraj povsem propadel. Podobno, kot je ta kos macesna propadel v 10 letih, je propadel tudi ta smrekov strešnik, ker je smrekov les nekoliko manj odporen, je ta kos lesa propadel zaradi delovanja gliv že po 4 letih. Razkroj lesa je v naravi nujno potreben, kadar pa les uporabljamo v gospodarske namene, pa želimo te procese čim bolj upočasniti. Zato smo na okviru razvojnega dela na našem oddelku razvili različne postopke biocidne in nebiocidne zaščite lesa in jih preizkusili v praksi. In eden od primerov tega so strešniki na tem oddelnem objektu, ki je pokrit že 10 let in v 10 letih se na tem termično modificiranem lesu še ni pojavil razkroj.